Franc Kangler, leta ste se trudili, obramba, da sodišču dokažete nujnost pričevanja vaših prič in sicer nekdanjih poslancev Rudolfa Mogeta, Jožeta Jerovška in Željka Vogrina, prav zaradi tega, da dokažejo, da je sodnik Janez Žirovnik iz osebnih razlogov, torej zamere do vas, ko ste bili še predsednik preiskovalne komisije za področje obveščevalnih služb, da je zato podpisoval tiste ukrepe za protipravno pridobivanje dokazov zoper vas. No in tudi včeraj znova je Mariborsko sodišče odkrilo Ameriko, čeprav je Murskosoboško sodišče pred dvema mesecoma jasno in glasno dokazalo oziroma sprejelo sklep, ki je pravno veljaven, torej formalno veljaven, da je sodnik Žirovnik dejansko iz osebnih razlogov zoper vas sprožil vse te postopke. Ja, žalostno je, da živimo v državi, kjer imamo zaenkrat eno ustavo. Očitno pa ta ustava za Maribor ne velja. Spoštovanje nekaterih odločb ustavnega sodišča, vrhovnega sodišča ne velja. Večkrat se je že v Mariboru zgodilo, da so tožilci javno dejali, da tudi predvsem v mojem primeru, da vrhovne sodbe vrhovnega sodišča niso vezujoče za njih. Ne vem, koliko ovac sem zoper pokvarjene kriminaliste podal, ki so zagotovo storili kaznivo dejanje, ki se preganjajo po uradni dolžnosti. Sedaj smo dokazali, da so tako na policiji, tako na sodišču, kot na tožilstvo zamenjali originalne odredbe in jih nadomestili z tistimi, ki jih ni podpisal sodnik. Ne vem, kaj bo Mariborsko sodišče oziroma sodnica v tem primeru naredila. Včeraj pri zaslišanju Mogeta in Jerovška ter Vogrina pa sem imel občutek jaz in tudi vse priče, da je bila sodnica ponovno pristranska. Želela je slišati to, kar je ona želela. Ne pa prič po moji oceni branijo in ščitijo Žirovnika, čeprav je tudi vrhovna sodnica kot predsednica Nina Beteto je v mnenje za Komisijo za etična vprašanja pri sodnem svetu jasno zapisala, da je sodnik Žirovnik s tem, ko se je pojavil v Arsenovičevem štabu in glede na to, da še moji postopki niso zaključeni, kršil načelo integritete in etični kodeks sodnikov v točki 5 in 7 in da je globoko načet videz pristranskosti. Očitno pa mariborski okrajni, okrožni in višji sodniki mislijo drugače kot preprosti človek, ker vsak preprosti pa normalni človek dobi občutek, da je bil sodnik pristranski. Samo sodelavci od Žirovnika in njegovi kolegi, ki vsaki dan z njim pijejo kavico v pisarni in ocenjujejo njegovo delo, pa tega občutka kot preprosti in normalni ljudje nimajo. Kaj bo sodnica naredila, več toliko ni pomembno, kot pomembno je to, da dejansko držijo navedbe Rudolfa Mogeta, da moj primer v zadnjih 7 letih je tipični primer drugih dahovskih procesov, ker to je pa šlo preko okusa pravnega reda. Če ti dr. Ciril Ribičič zapiše v ustavnopravnem mnenju, ki ga je v zvezi z mano in Žirovnikom napisal, da je prišlo do hujših kršitev človekovih pravic, da ne razume mariborskih sodišč, predvsem pa, da ne moremo govoriti o poštenem, kaj šele o pravičnem sojenju v Mariboru. Če ti vrhovno državno tožilstvo zapiše, da mi je bila kršena pravica do obrambe in da so mi bile kršene človekove pravice, pa mariborski tožilci in specializirano tožilstvo goni svoje naprej. Če vrhovni sodniki v sodbi to zapiše, da so mi kršili v Mariboru že drugič človekove pravice,
pa se v Mariboru sodniki na to požvižgajo. Potem res ne vem, kaj čaka Borut Pahor kot predsednik države, kaj čaka ministrica za pravosodje gospa Katičeva, kaj čaka predsednik Vrhovnega sodišča, ker tukaj v Mariboru pa že tako smrdi na vseh sodiščih, da bo verjetno začelo zaudarjati tudi po Ljubljani. Novi varuh človekovih pravic, verjetno bo treba odstopiti tudi do njega. Ja, predsednik odbora 2015, Željko Vogrin, me je seznanil, da bo varuha v teh ali naslednjih dnevih obvestil o vseh teh kršitvah, predvsem pa o kaznivih dejanjih, ki so jih državni organi storili nad mano. Ker to ima velike posledice v družbenem življenju za mene, za mojo družino, za moje prijatelje, tudi za stranko in za vse ostale. Takšno škodo, ki pa ti gospodje v Mariboru povzročajo, je katastrofa. In če žvižgač iz mariborske policije pove, da gospod kriminalist Krajnc ne more spati in da ponovno išče in zahteva neke dokumente v zvezi z mariborsko spenjačo, potem bo morala njegova bivša svakinja ali pa tudi aktualna direktorica policije tudi vprašati nekoga na mariborski policiji po zdravju, zakaj se en kriminalist ali pa skupina kriminalistov že 7 let obremenjujejo z mano. 7 let potikan, 7 let laži, 7 let pisan anonimk, zrežiranih procesov. Jaz mislim, da je dozorelo, da je zgodba dozorela do te mere, da bo moral pred parlament v kratkem ustanoviti preiskovalno komisijo. Povejte mi, če že so sam mariborska sodišča tako v narekovaju okužena, ali bo obramba zahtevala, da se vaši primeri preselijo na Murska Sobota, Slovenjgrad, kam drugam, ker konec koncev samo oba dva primera, ki sta bila v Slovenjgradu in Murski Soboti, sta bila v trenutku ugodno rešena za vas? No, v Slovenjgradu je področno pritožbo mariborskih in slovenjgraških tožilcev obravnavalo višje sodišče v Mariboru, kjer je nedvomno ugotovilo in zapisalo, da je Franc Kangler kot župan ravnal racionalno in gospodarno v tisti zadevi nagrade odvetnika. Zaenkrat tega ne bom predlagal. Če so se lahko sodniki sami izločili, zato, ker redno srečujejo na hodniku gospoda Gerloviča, potem bom pustil tudi to v njihovo odločitev zaenkrat. In naj se sami odločijo. Jaz pa mislim, da bodo morali seveda v skladu z zakonom in ustavo poravnati, če pa ne, se bomo pa pritožili ali obrnili na nekatere druge inštitucije v Sloveniji. Gre pravzaprav za eno kruto dejstvo, da v Sloveniji obstajata dva pravna reda. En pravni red, ki velja za celo Slovenijo, in drug pravni red, ki velja samo za Maribor. A je potem edina rešitev samo še Štrasbur? Do Štrasbura ne moreš priti in tega se v Mariboru ti sodniki zavedajo. Da je še pred njimi oziroma za njimi Vrhovno sodišče pa Ustavno in oni vejo, da mene na Štrasbur ti gospodje ne bodo spustili, ker bi bila to prevelika sramota za Slovenijo. Nikogar v tej državi za božjo voljo ne boli glava, kako je sploh mogoče, da se bivši agent službe državne varnosti Jugoslavije da imenovati v sodnika in da ga sodni svet, kljub temu, da je bil leta 1992 sprejet Pučnikov amandma, da ti gospodje ne morejo biti sodniki, bil žirovnik imenovan za sodnika, ne je še danes sodnik. To je nedopustno v demokratičnih državah in jaz mislim, da bodo v zvezi s tem morali nekateri spregovoriti. Franc Kangler,
Mediji so verjetno ena od poti oziroma možnosti, preko katerih lahko slovensko javnost obveščate o vseh svinjarijah, narekovajah, ki se vam dogajajo. No, vprašanje, kjer je mediji. Omrežja spletna so tista, ki jih lahko koristiš. Mariborski mediji, razen nekaterih lokalnih televizij, o tem ne bodo poročali o mojih kršitvah, ampak če se pogledamo nazaj lokalne volitve, sem bil v dnevnem časopisju vsakodnevna tarča, šikaniran in posmehov. Ne sikiram se zaradi tega in na nek način tudi to bo minilo. Ne bo dolgo, ko bodo tisti novinari, ko so namerno in zavestno tako ravnali, tudi imeli sami težave s sabo, glede na to, da mariborskega časopisa več ni mariborski, da je še postal ljubljanski. Glede na to, da pač Nova ljudska stranka lani ni prišla skozi parlamentarno sito v državni zbor, okoliščine so pač narekovale temu, da ste ostali pred parlamentom, pa vendar, katera od političnih strank, ki so v parlamentu, bo tista, ki bo prisluhnila Francu Kanglerju in predlagala oblikovanje posebne preiskovalne komisije? Vsaka tista stranka, ki je poštena in ki je mar za pravno državo in pravni red, kjer si želi, da pravica in resnica zmerno zmagata. Na koncu, Nova ljudska stranka, evropske volitve, greste samostojno listo ali se dogovarjate z... Ne, mi smo že podpisali z Slovensko ljudsko stranko, da bomo na teh evropskih volitvah sodelovali in da bomo tudi sodelovali na prihajajočih državno-zborskih. Po moji oceni bodo predčasne volitve, glede na to, kaj se v vladi dogaja, da je en minister ponovno ponudil danes odstop. Jaz mislim, da je Šarec taki igralec na političnem parketu, da jih bo komično Bratuškovo, pa Desos, pa SMC zradiral z političnega prostora in zagotovil predčasne volitve in sebi novo sedlo. Hvala lepa za pogovor, vse dobro. Hvala lepa.